I naša stroka daje velik podarek, vse pohvale, namenja veliko pozornost. Pred tednom dni je imela veliko samostojno razstavo svojih del in svojih dokumentov v Narodni univerzitetni knjižnici Domžale v Ljubljani, prosite. Dobar večer vsem skupaj. Zelo lepo se sliši. Imamo prvič v tem lokalu literarni večer oziroma pogovor z našo domžalsko pisateljico Bredo Smolnikar. Ta lokal že vse leto gosti naše likovnike in sicer vsak mesec predstavimo po enega člana društva, ta se predstavi s svojimi likovnimi deli. Tokrat gosti našo Elo Moravec in sicer je, mislim, da je prav, da so prav slike Ele Moravec danes na ogled, ker nekako se misli, da so podobne pisanju delom naše Brede. Predvsem vzporednic bi lahko potegnil, namreč nobena slika ni razumljiva na prvi pogled, tako kot tudi dela Brede Smolnikarjeve, na prvo branje, na prvo žogo niso razumljiva, ne užgejo na prvo žogo. Bredo Smolnikar je treba brati, pogledati, prebrati, razmisliti. Prav tako je pri teh slikah, treba jih pogledati, malo razmisliti in tukaj jaz vidim neke usporednice. Prav tako se mi je to bilo všeč, namreč dela Brede Smolnikar, zlasti njene breze, ki so sicer postale zelo glasne. Zlasti breze se mi zdijo kot neka abstraktna slika, kubistična slika. Namreč niso na prvi pogled berljive, niso na prvi pogled razumljive, na drugi pogled pa sežejo do srca. Tako kot te slike ali pa kot nasploh umetnost. Prav zato se mi zdi, da lepo paše ta večer med te slike, med knjige v tem lokalu. Ponujajo tudi čtivo, torej lokal nekako zadovolji vse tiste, ki hočejo poleg kave in soka in kakšne dobrote, še malo za dušo hrane. Zato mislim, da je ta izbor tega lokala prav primeren za nocoj. Torej, pozdravila bi najprej gospo Bredo Smolnikar, ji bomo dali tudi besedo. Predvsem bi radi nocoj njo poslušali. Dali bomo priložnost, da se predstavi. Mislim, da je Domžale nimajo veliko krat prilike videti. Mislim, da je tudi nimajo prilike slišati, da vse, kar se je o Bredi slišalo in govorilo, se je slišalo in govorilo iz tiste strani, ki jo je plasirala njena borba z sodiščem. Zato bi radi nocoj Bredo predstavili kot umetnico, kot pisateljico, ki zadnje čase, predvsem zadnje čase, tudi naša stroka daje velik podarek, vse pohvale, namenja veliko pozornost. Pred tednom dni
je imela veliko samostojno razstavo svojih del in svojih dokumentov v Narodni univerzitetni knjižnici Domžale v Ljubljani. Prosite. Pred dvema dnevoma so ji priredili simpozij, kjer je potekala razprava o strokovnjakov o njenem delu. In mislim, da je ta simpozij trajal kar dobre 4 ure. Potem seveda bo vsak lahko še prebral v slovenskih medijih. Danes bomo pa izkoristili priložnost, da z Bredo pokramljamo, tako kot s kolegico, mi dve se tikava in tudi danes se bova tikali, ker se že zelo dolgo poznava. Jaz sem njeno delo že kot novinarka spremljala že pred leti, ko se je začela njena sodna galvarija, tako da precej dobro to poznam. Bila sem prisotna tudi na sodišču, na sojenjih, dokler je smela biti javnost prisotna. Potem so pač proces zaprt za javnost in so se stvari odvijale za sodnimi vrati. To je bila žalostna zgodba, trajala je skoraj 8 let. Prekinili jo je na konc ustavno sodišče in za piko na i tudi Evropsko sodišče, ki je na glas povedalo, da je to, kar so počela naša prvo, drugo stopenska sodišča, ena velika neumnost in da je to trpljenje gospe pisateljice bilo pravzaprav ena sodna farsa. Torej, to na kratko za uvod. Zdaj bi pa jaz samo povedala to še, da ta naš pogovor s pisateljico umeščamo danes tudi v praznovanje svetovnega dneva knjige. Prav lepo nam ta datum prav pade na ta današnji dan. In kot posebnost danes poslušala, kot posebnost je katalonska posebnost, ki jo zelo podarjajo, da današnji dan si prijatelji med seboj poklanjajo vrtnico in za nazaj rožo, vrtnico in knjigo. Ta lepa navada je doma v Kataloniji. Potem pa danes tudi praznujemo, prav te dni obeležujemo 400 let rojstva Shakespearea in pa Cervantesa, dva velikana evropske književnosti. Torej, tudi slovenska kultura je obeležila 75 let naše pisateljice Brede Smolnikar z veliko razstavo njenih del, kot sem že rekla, in pa z simpozijem. Torej, in mi mislim, da bi kot Domžale, kot njeni kolegi, kot Domžale, radi posvetili ta večer tudi praznovanju 75 let gospe Brede. Torej, gospa Breda, sam, če se predstaviš Domžalčanom, če poveš par besed, hvala ti. Dobar večer. Moje ime je Breda Smolnikar, živim v Depali vasi in sem napisala nekaj knjig v tem svojem življenju. Mogoče bi za začetek prečitala en odlomek iz knjige, ko se tam gori olistajo breze. Na sušaku jih je čakala, ko so se pripeljali s čovnom z zasidrane ladje na obalo. Jo gledali najprej začudeno, potem pa z zanimanjem in občudovanjem. Preložili so tovor. Ona je dala njim suhe gobe in fižol, orehe, oni pa njej fige in rozine, pa limone in pomaranče. Včasih je peljala nazaj poln tovornjak. In če je bil čas češen,
jo je šofer tovornjaka tja grede odložil še na trgu s tistimi velikimi košarami češa in je med tem, ko je on razlagal ali nalagal svojo robo, mimo grede prodala še češnje, ki so jih zanjo obirali kmetje po hribih. Treba jih je bilo hitro prodati, da niso zgnile. Imela je vse dobro organizirano. S hribov so se valile vreče s fižolom in posušenimi gobami, ki jih je vse pregledala, ko so jih pripeljali. Nos je vtaknila v fižol in če ni bil dobro prebran, je nahrulila prinašalca, da take svinjarije Amerikanci že ne bodo jedli. Za zdaj naj bo, drugič pa ne bo več vzela. Kapitani so radi delali z njo, zabavala jih je njena trdost in nepopustljivost na tistem daljnem tujem sušaku. Radovedno so se bližali obali v čovnu, kjer je stala naščepirjena, vsa svetlikajoča se od zlatnine na visokih petah. V najboljši obleki, trdno odločena, da je nihče ne ogoljufa. Poskušali so, seveda so poskušali, a se ni pustila. Pa nič, je govorila. Bom prodala drugam. Jutri pridejo s Finske, tako poceni ne dam ne fižola in ne gob. Svoje usrane, rozine pa pelite, kamor hočete, je govorila. Pa čeprav jo je tiščalo v grlu in se je bala, da se dedci ne bodo odpeljali na ladjo, ki je tuja, težka in daljna, globoko potopljena v morju, ležala tam. Polna rozin in fig in limon in pomaranč v trebuhu, ki si jih je rozina tako želela. Vzorčke v vrečicah, ki so jih kapitan in mornarji pripeljali na suho, da je mogla z nosom, jezikom in rokami oceniti, ali je roba dobra, je malomarno vrgla pred kapitana, ki je okleval, medtem pa še vedno med zobmi grizljala tujo, sladko grško robo, sušeno na vročem južnem soncu in zaničljivo krivila ustnice navzdol. Ne vzamem za to ceno. Srce ji je razbijalo, ker ni vedela, kako bodo moški reagirali na to njeno gesto. Če jutri ne bodo vzeli Finci, peljem fižol nazaj, je rekla. Prodala ga bom za med na Mačarsko. Z vami se ne pogovarjam več, je rekla. Pogledala svojo razkošno zlato uro, ki si jo je bila pred leti kupila za prohibicijski denar v Ameriki, ko sta z možem skrivaj kuhala žganje in ga prodajala. Šofer Pretner je stal ob njej molče, v strahu. Veliki čokati mornarji so bili znani pretepači. Če so bili pijani, so bili nevarni. A Rozina se jih ni bala. Že se je napol obrnila, ko da odhaja, pa se sklonila k cekarju ob svojih nogah, kamor ga je bila položila, ko je preizkušala grško robo v vrečkah. Veliki medaljon na dolgi, debeli zlati verižici je bahavo nihal, ko se je sklonila k cekarju, počasi je segla van, diamanti na zlati uri so se razkošno zasvetili, lišpavi uhani od narodne noše, največji, kar jih je imela, imela pa jih je več parov, so se popliskali, ko si je popravila bujne, valovite črne lase. Sklonila se je tako k cekarju in potegnila ven svoj zadnji adut. Litrsko steklenico s domačim žganjem. Tu imaš, je rekla, da ne boš zastonj izgubljal časa z mano. In mu pomolila steklenico z ognjeno vodo. Brez pomišljanja je zgrabil steklenico. Z obmi izpulil plutovinasti zamašek, ga prijel z roko in že zlival vase Rozinino žganje, za katerega bi se lahko reklo, da mu na Kranjskem ni bilo enakega. Žganje je bilo res zadnji Rozinin adut. Če je začarala celo Ameriko z njim, bo tudi tegale kosmatega, tlačonastega deca. Vsa pokončna mu je obrnila hrbet. Čakaj, ženska, vzamem, je dejal kapitan. Pod mojimi pogoji, je rekla Rozina z dvignenim glasom, preden se je zasukala. Z glasom, ki ni trdil ugovora. Va pa je studijalo, je dejal, ko jo je spet mogel videti v obraz. Pa steklenico v roki, z drugo roko pobral vrečice, ki mu jih je bila vrgla pred noge. Gamotu keratomu,
Mornarji so se nagnili naprej, da bi planili nadnjo, pa se je zasmejal, pljunil v morje in vrečice vrgal nazaj, da jih je spretno ujela, ga motil Hristo, mignil mornarjem, naj se umaknejo, palil pustes, se še enkrat zasmejal, zmajal z glavo in odklačal svojimi proti čovnu. Še vedno godrnjaje tisti svojega motu keratomu. Veliko si upaš, je momljal pretnar trd od strahu. Ona pa se je samo suho zasmejala in rekla, molči, ne mešaj se v moj posel. Enkrat samkrat je šlo za nohte. Eden od mornarjev, največji, najmočnejši, orjak, se je je hotel dotakniti med pogajanji s kapitanom. Pomežiknil je svojim, je stopil za hrbet, ko ni bila pazljiva, pa jo prijel od zadaj, vso majceno in drobno. Jo stisnil v primež, je nasilno razprl bluzo, da so odleteli gumbi in izsegal nedarja. Ji potipal dojke in se s kosmatim obrazom približal njenemu vratu. Mornarji so jo obstopili, se nagnili naprej, opalijo malaka zdaj, daj so pobrundavali. A že se je stresla od presenečenja in groze, spustila cekar na tla, da so se jabolka, ki jih je imela sabo za malico, odkotalila po obali, pretresljivo je zacvilila, pa se zagrizla z zobmi v njegovo roko, da je odskočil, kot bi ga kača pičila. Pa jo podaril na tla skota, mornarji so se odmaknili, obmoknili, obmirovali, bile so jih samo debele, izbuljene oči, iz gobcev so se jim videli rumeni, oškrbljeni, črvivi zobje in otečeni hrapavi, zeleno-sivi jeziki. Iz odpete nedeljske bluze so se na tleh ležeči rozini zasvetile bele prsi, izpod širokega krila so se pokazala jedra bedra, lačni mornarji so okameneli, daj oddaj, a že se je z eno roko prijela salonar, si z drugo popravila bluzo, kriknila Marija z brezi, pomagaj mi, skočila k višku, kar poletela k usiljivemu mornarju in ga začela obdelovati s peto čevlja s tako silo in hitrostjo, nerodno poskakujoč pred njim na eno nogo bosa, da se je orjak, presenečen nad njenim divjaštvom, začel umikati in ko je bil že tik ob vodi, se je od boja razuneta pognala proti njemu, za hip postala, kot da premišljuje, kaj naj stori z njim, pa butnila van z vsem telesom vreščeč, ti bom že pokazala, na, na, tu imaš, in ga kot prazen žakelj pahnila v vodo, da je od njegove teže morska voda mogočno brizgnila v zrak. Se tako nežna in drobna, komaj 1,50 m visoka, zdvignjeno roko in salonarjem v njej, v hipu zasukala proti drugim, ki so odprtih ust in prepadeni stali na mestu in kriknila, kdo bi bil še rad mokar? En sam hip so bili sovražni in pripravljeni planiti nad njo. A jih je njen pogum zadržal. Njena drobna roka je govorila, da ne bo predaje. Zmožna se je bila vreči v morje, čeprav ni znala plavati. Naslednji hip pa so se že smejali. Režali so se tako, da so se kar po kolenih tolkli, pa se posmehovali svojemu mokremu tovarišu, ki je niže ob obali prilezel ven. Tu, kamor ga je bila pahnila, je bila voda globoka, saj je bilo pristanišče in na tem mestu ni bilo mogoče priti iz vode. Sama se zmeniva, je potem rekla kapitanu, ko se je spet obula in so se nehali krohotati in ji pomagali pobrati raztresena jabolka, in gumbe tudi jim je ukazala tako resno, da so začeli iskati še te. In ko sta se zmenila in si segla v roke, je kapitan podržal njeno ročico v svoji, se zresnil, prej mu je usta ves čas nosilo na smeh, gledal jo je, ko da jo vidi prvič v življenju, zakaj take zabave v življenju še nikoli ni imel, take ženske še ni bil videl in dejal, če boš kdaj hotela, samo reci, cena ni važna. Izpulila mu je roko in se sklonila k salonarju. Bi rad tudi ti, je dvignila glas. Rad je rekel, samo drugače. Ko bi Brina odsvedel, bi je nikdar ne pustil med take divjake.
Hvala lepa, Breda. To je bil izjemen odlomek, ki kaže na vso bezpogum, neustrašnost te male junakinje, Rozine, ki skozi celo povest o brezah pravzaprav razkazuje svoje junaštvo, svoj temperament, svoje znanje prekupčevanja, svojo komercialno plat, obenem pa tudi čez vso zgodbo spoznamo so njeno nežnost in strast. Je to bilo razlog, da te je doletelo, kar te je doletelo na sodišču, je bil temperament Rozine, tisti, ki je bil tako pregrešen, da se ljudje niso želeli poistovetiti z njim? Ja, jaz bi težko rekla, kaj in kako. Jaz, ko sem zgodbo pisala, nisem razmišljala o ničemer. Jaz sem okrog sebe imela vse svoje življenje močne ženske, ki so zmeraj odreagirale, ko je bilo treba, in pač ta moja junakinja je bila podobna tem, ki sem jih v življenju poznala. Mislim, da je junakinja, da je v tej junakinji tudi nekaj tebe. Mislim, da je v tej junakinji tudi nekaj žensk, ki si jih sicer poznala v svojem življenju. Torej, da je bila ta tvoja junakinja narobe razumljena ali pa je temu nerazumevanju potrovalo, kako bi rekla, pomanjkljiva izobrazba, pomanjkanje znanja, pomanjkanje tega osnovne srčne kulture, ki jo mora imeti bralec, ko se loti branja knjige. Torej, zato mislim, da si zdaj pri tej zadnji knjigi, ki si jo izdala, zadnji debeluški, pri zadnji zbirki, ki si jo naslovila, si dekle ali si žena, napisala z velikim opozorilom, da je to knjiga samo za odrasle. Torej, odrasli, po mojem mnenju, ni samo to, da so veliki, da so odrasli, da so stari 30-50 let, ampak da so odrasli tudi v svojih pameti, v svojem razumevanju. Je to bilo krivo, da je tvoja Rozina končala na sodišču? Jaz pravzaprav težko o tem govorim, to je zdaj za mano, jaz sem to nekako dala na stran. Ampak jaz ne vem, pisatelj pač piše tisto, kar nekako nosi v sebi in ne vem, kaj bi še v zvezi s tem rekla. Seveda je bilo ogromno nerazumevanja, nevedenja, kaj je literatura in tako naprej. To sem se pač preživela in mislim, da ne vem, kaj bi še sploh o tem govorila. To je nekako za mano, ne. Seveda je bilo zadosti težko, ne. Mislim, da k temu procesu so pomagali tudi, tle sem si zapisala, da ne bi pozabila, Martin Bregant, advokat iz Mengša, ne, namesto, da bi človek vedel, kaj literatura, mislim, da se je trudil, da bi ta proces trajal in da bi jaz izgubila vse, mislim, torej tudi vse materialno, kar sem imela, ne, ampak to se pač ni posrečilo, moram reči. Zato ta borba, ne, za mano je ta borba. Nije več. Če bi bilo pa treba, pa še enkrat. To mi je všeč pri ljudeh, pravijo, če bi bilo treba, pa še enkrat. Torej, Rozina je bila pogumna junakinja in mislim, da je to zdaj tudi slovenska stroka, literarna stroka, spoznala se je na simpoziju, potekal tudi en del simpozija, je nosil naslov estetika upora.
mislim, da je to že samo po sebi zgovorno, torej Brida Smolnikar, estetika upora in pa svoboda umetniškega ustvarjanja, primer Smolnikar. Breda, mislim, da so ti priznali, da se nisi borila samo za svoje, za svojo svobodo, da se nisi borila samo za svojo pravico biti pisateljica, ampak da si tako tudi odprla pot vsem pisateljem, ki se srečujejo s podobnimi težavami, s podobno nevednostjo in s podobno aroganco. Tako da mislim, da so na tem simpoziju dokazali tudi z tematiko, da si velika junakinja, da si zmagala takrat, ko ti je pravzaprav si tvoji tudi pisatelji niso prav zelo podpirali tvojega boja oziroma so previdno čakali, kaj se bo iz tega izcimilo. Mogoče se motim. Ja, seveda pri boju, ki je recimo, ki traja 8 let, ne, je za tistega, ki je na takem procesu, seveda to dolga doba in ne glede na to, da pravzaprav in pisatelji in recimo Društvo za primerjalno književnost, Slovenska akademija znanosti in umetnosti me je tudi vprašala, kaj lahko storijo za me, prijatelji, pisatelji in tako naprej, vse tega je bilo nekaj. Seveda, kaj se vse je bil pred mano že tudi recimo proces za Draga Jančarja in takrat tudi jaz nisem nič naredila. Nekje daleč, daleč je bilo to od mene, pa bi mogoče tudi lahko, ne vem, kam stopila, pa kaj je rekla. Dobar, nisem Jančarja poznala takrat, ne. Ampak, ko si ti v nekem takem procesu, je vsega premalo, ne, bi bilo lepo, če bi bilo tega več. Ampak, kljub vsemu je bilo ogromno ljudi, ne ravno od literature ali pa od, ne vem, preprostih ljudi, ki so nekako me podpirali in mi dajali pogum, tako da ni bilo tako vse črno, da sem pravzaprav ves čas nekako le imela tudi podporo, čeprav je bilo dosti težko, ne, kljub vsemu. No, ni samo Rozina taka izjemna junakinja. Mislim, da so ker druge ženske junakinje v tvojih delih ne samo izjemno pogumne, ampak posebne, da so rekla ne vsakdanje za slovensko literaturo, ker slovenski bralci imajo raje ljubke ženičke, ljubke, urejene, pridne, ki hodijo ali v cirkov ali pa lepo vzgajajo svoje otroke. Ti pa govoriš o neki abrnci, to je za mene najbolj ekološka zgodba, ker sem jih kdaj prebrala. Govoriš o Dursumi, govoriš o naštetih drugih junakinjah, o katerih si tudi zdaj izdala posamezne, ti temu praviš, pripovedke za odrasle. Kaj lahko kaj poveš, zakaj si se za to odločila? Pravzaprav pri tej zadnji knjigi, ne, Si dekle ali si žena, sem zbrala glavnem res svoj ženske junakine. Čeprav moram reči, da so tudi moški, moji moški močni in odločni, recimo, ne. Tako da, ampak nekako mogoče je res bolj poudarek na ženskah. Ja, so zelo različne, recimo, ne vem, Alojza Lujza, ne, nekako en spomin na mojo staro mamo, recimo, ki je bila posebna ženska, ne, nekako. Jaz jo pravzaprav nisem imela rada, jo nekako nisi mogel imeti rad, ne, ampak je bila močna, ne, borila se je, prišla iz Moravškega in je
Domžalah sta kupila z možem, s starim atom sta kupila domačijo, plačvala kredite, prišla je vojna, zgubila je sina, konc vojne je zgubila premoženje in tako naprej. Kako boš mil in dober in ne vem kakšen, če si se celo življenje boril, ne? In tako, da nekakšen ta spomin na to mojo staro mamo, čeprav sem ji dodala, ne vem, belega sina, pa ne vem, nismo imeli nobenega protabeli, recimo, in tako ne, ampak nekako sem hotla povedati, da slovenska ženska je, je pač kaj sem lahko, lahko bila v eni družini, recimo, da so bili sinovi na vseh straneh, ne, in kaj bo ena mama naredila, ne, drugega kot, da ima vse rada in da se bori za vse, ne, in da na koncu ne more zmagati, ne, tako da, da ona je že ena od teh žensk, ki, ki so tudi posebne, ne, ni samo moja Rozina posebna, tudi ona je. Ja, pa imam recimo, kaj se meni, tu Sumo, ne, ki pa, ki pa ni Slovenka, ne, ki že mlada ubije očeta, recimo, ne, ki stori silo in tako, ne, ampak ona je bogata, ona ima zlata, ona ima vsega, ker najde en zaklad, ne, in tako tudi z avionom leta in skratka, ona je res ena posebna junakinja, ne, nje se ne da ujeti, ne, ona je tista, ki, pravzaprav moje ženske nasploh se mi zdi, da, da zmagujajo, da nimajo edino smrt, ne, smrt jih pa premaga, drugače pa niso premagljive, ne, niso, ni, ni možno jih premagati, ne. Recimo, potem imam junakinjo, recimo, Amalijo, ne. Ona pa je nek simbol enega nedolžnega mladega dekleta, ki jo vojni čas, a ne, nekako uniči, ne, ne, da bi hotla, ker je lepa, mlada, ima eno samo napako, da je nemškega rodu, ne, in to, to je nekako tisto, kar jo, kar jo potem umori, ne, oziroma različne variante konca so tukaj, ne, nekje, nekje jo ubijejo, nekje jo za noge obesijo v mravlišče, nekje tava živa še med ljudmi, tako, no, skratka, nekako nenavaden konec oziroma več možnosti, ne, je v tej junakinji. No, vseh je še en cel kup, ne, tako da niso samo te. Ja, ko si rekla, lepa junakinja, ena redkih, ki je lepa, drugače ti opisuješ tvoje junakinje tako, kot bi gledali slike Luciana Freuda. Zato jaz vedno primerjam tvoja dela tudi z, na, z likovnimi deli. Namreč na podoben način slikaš junakinje, kot je Lucian Freud slikal svoje figure, svoje portrete. Namreč do potankosti, do, do grdosti, tako kot so, do grdosti. In te svoje grdoti so lepi. Recimo, poznamo Luciana Freuda slike, ko je na več načinov slikal eno neznansko debilo žensko. Ampak, ko to žensko analiziraš, likovno gledaš, ugotoviš, da je to fantastična slika. Torej, niso lepe samo vitke deklice v kopalkah, ampak je na poseben način lepa tudi tvoja abenca, čeprav je, pravim, tako kot bi jo delal, kot bi jo delal Lucian Freud. Abrnca je vse prej kot lepa, abrnca je nagnusna, tudi njen mož je ogaben, po naših merilih. Ko pa prebiraš zgodbo, ugotoviš, da je ljudski, da je človek z vsemi, z vsemi lepotami in grdotami, to, kar imamo mi ljudje za grdo. In to je tisto, kar jaz pri tvojih junakih občudujem, pa pri tvojem načinu na orisavanje junakov. Da so taki, kot so. Da so taki, kot bi jih pogledal pod zelo močno neonsko lučjo. In mislim, da je to, vsaj jaz tako vidim, da je to ena tvoja
tvoja izjemna, izjemen talent, izjemna lastnost, da lahko tako zelo podrobno opisuješ junake in je, mislim, da je tudi to krivo, da so se ljudje prepoznavali. Tudi jaz bi se pri smrsi kateri junaki ni prepoznala. Predvsem pa, pa so, mogoče morava besedo bi tudi reči o tem, namreč začele so se, dokler so bile tvoje zgodbe berljive, prijetne, spomini na mladost, so te trepljali po rami, so v redu zgodbice. Ko si začela pisati svoje zgodbe o stobu, mislim, da je bilo te prijaznosti naenkrat konec. Da se niso, da se bravci zlasti iz okolice, seveda ne tisti, ki so iz drugih krajev, tega sploh niso vedeli, ampak iz te okolice so se prepoznavali in seveda trdili, ta junak pa ni tak, to opisuje našo mamo, opisuje našega brata, ampak on sploh ni bil tak. In to so, tukaj so se začeli nesporazumi, predvsem si pa zelo veliko obravnavala stop. Je stop bil tvoja kakšna bolečina, kakšna, ki so bili kakšni posebni junaki v stopu, ali pa je bilo to enostavno okolica, iz katere si črpala snov za svoje romane? Ja, preden prejedeva na stop, bi mogoče rekla še besedo dve o Aberanci in Aberanku, ne? Torej, jaz imam pripravila nenavadna imena, recimo, jaz imam junakinjo Alojzija Alojzija Lujda, Aberank, Aberanca, recimo. Pa še druga imena, ki so, prav, rada se poigravam tudi z imeni, ne? Tudi z, zdaj se ne spomnim, imam še take junake, VDMK, recimo, ne? Rečem VDMK, ne? VDMK, ne? Recimo, me veselijo taka imena, ne? Posebna, drugačna, domača konc koncev, ne? Tako se pri nas govori. Ampak o Aberanci, preden greva na stop, bi rada rekla, recimo, neka učiteljica, ne, ko je prebrala to, je bruhala, recimo, ne. Ljudje jo nekateri sploh ne morejo prebrati do konca. Nekateri tedne ne morejo jesti, recimo, ko to prečitajo, ne. Na nek način je to, težko rečem grozljiva, ampak huda, težka, ne. Recimo, Eugen Bavčar, ki je zdaj le na tem simpoziju govoril o mojem delu, recimo je rekel, ne, da sta to dva kmeta, ki ne delata drug, torej, ki delata v življenju, močno delata, garata in tako naprej. Ona seveda dobi spolno bolezen, on potem na svoj način poskuša to svoje notranje življenje, intimno, poskuša na nek grozljiv način, a ne? In tako, recimo, torej tudi ona dva grozljivo, ekološko pokvarjeno delujeta, ne, predvsem ona, ne. Ampak to je tu, ne. Mi tega ne moramo na nek način, kako bi rekla, to je tukaj, a ne. Torej tudi take zgodbe morajo biti napisane, a ne. No, moram reči, da se noben ni hotel najdeti v tej junakinji ali po tem junaku, kar je zame presenetljivo, ne? Lahko bi se kdo našel tudi v takih junakih, ne? Zdaj pa, če greva na stop, recimo, to, ko me sprašuješ, ja, stop je, jaz pravzaprav sploh ne vem, kako se pri kakšni hiši reče, ne? To je mogoče malo čudno, ampak sem celo življenje hodila mimo stopa, ne? Hodila sem v osnovno šolo, v Žale, iz Depale vasi, torej zahod. Hodila mi stopa, ne? V gimnazijo nižjo sem hodila, celo življenje sem pravzaprav hodila čez stop, a ne? In ta moj stop je na nek način, jaz nikoli ne bom imenovala kraja Domžale, ne? Enkrat sam krat ga boste videli v mojih knjigah, in sicer v Baladi v divjem mleku,
kjer imam napisano, da je en del teksta iz zgodovine Fare Domžale, Franca Bernika. In samo tam imate Domžale. Drugače pa pravzaprav ta moj stop na nek način, na nek način so to Domžale, ne? To je ta moj kraj, kjer živijo ti moji junaki, taki in drugačni. Je pa ena od hiš, ta Rodetovina, Bregarjevina, tu sta živela moje staroče in stara mama in seveda sem hodila tudi k njima na obisk in pravzaprav nisem dost hodila, ne? Ampak to je moj kraj, to je del mojega življenja, ta stop. No, potem mene je izjemno zabavala tvoja, kako bi rekla, tvoja replika Ihanska ruralka. Tukaj si v bistvu obračunavala z vsemi sprenevedanji, ki so se na sodišču pokazala. Spet se moram vrniti k sodišču, ampak ta tvoja izjemna iznajdljivost, tvoja izjemna domiselnost, kakršno tudi priznavajo zdaj literarni strokovnjaki na tem simpoziju. Torej, ti si napisala nekakšno humoresko o ihanski ruralki in sicer si v celi vsej zgodbi izpustila črko F. Ker je bila na sodišču ta črka, so bile besede s črko F prepovedane. In torej, v tej zgodbi ne sadijo fižola, ampak ižol. Ni faroš, ampak je aroš. Torej, zadovoljila si vsem zahtevam sodišča, da si pisala lepo, brez grde črke F. Me zanima, so se tudi v tej tvoji pripovedki o ihanski ruralki oglasili ljudje, ki so se prepoznali? No, jaz sem se poigravala, ne? Recimo, moji ljudje so cele noči samo ukali, ker črke pa res ni bilo. In recimo tudi Mozart, ki ga imamo v nebesih v tej zgodbi, igra na rajtonarco, ne, ker pač, tako da tega poigravanja je bilo velika, ne. Skratka, kaj jaz vem, jaz sem imela povsem druge načrte, ne, jaz sem se, čim so mi otroci malo zrasel in sem hodila v Švico pisati vsako leto, jaz sem imela ogromno idej o pisanju, ampak potem je ta borba za nekako ta sodna borba narekovala nekako drugačno pisanje, ne? In ta ihanska ruralka oziroma v tej zadnji knjigi je pač pripovedka o metodi, ne? Pisano z malo, aludira pa tudi nekakšno metodo z veliko, recimo, začetnico, ne? Skratka, nekako pisala sem stvari, to zdaj niso bile humorne stvari, ampak so bile satirične, take precej nesramne, tisti, ki bi se lahko najdli v tej knjigi, a ne, so lahko mrsikej vidi, ne. Ampak moram reči, da jaz pravzaprav tega nisem hotla pisati, ne, jaz sem hotla pisati drugačne knjige, ne, ne take, samo je borba pač narekovala, da so bile take, ne. Ja, tvoja borba ti je narekovala tudi, da si pisala knjige brez črk, da si pisala knjige samo z znaki, kot je podpičje vezaj in tako naprej. Tvoja borba je zahtevala, da si objavljala knjige s prečrtanim tekstom, torej, ali pa v celo cele tvoje breze si prebrala, si jih posnela in jih ponudila trgu na CD-ki, kaj ti govorjena beseda ti ni bila prepovedana. In to si zelo spretno in zelo umno izkoristila in
morda marsikakšnemu tvojemu moškemu kolegu, ki ima recimo močnejše možgane, težje, 10 gramov težje, mogoče to ne bi prišlo na misel, da bi se na tak način boril. Praktično si se borila z vsemi legalnimi sredstvi in to je tebe, predvidevam, tudi drago stalo v materialnem smislu. Namreč ti si vse te knjige, s katerimi si se borila za svoje pravico do besede, za pravico do jezika, to si ti vse sama izdala v samo založbi in to je, vsaj jaz mislim, bilo nepojmljivo za nekoga, ki je bil že tako in tako deležen popolnega oduzema premoženja in pri vsem tem si še v samo založbi izdajala knjige, ki jih praktično nihče ni bral, ampak so bile knjige znak upora, znak neskončne tvoje pokončnosti. Ker ti zdaj šele, ko je Evropsko sodišče reklo, da je vse to bila neumnost, torej priznalo tega, ti nihče nikoli v materialnem smislu ne bo povrnil, kaj bi lahko rekla. Ja, v teh letih seveda je bilo tega veliko, ne, teh knjig in tega upora, ne. Recimo, jaz sem šla brat našo ustavo in tam ni nič pisalo, da bi bila beseda prepovedana in sem šla in sem prečitala to prepovedano knjigo v tistem času, ko je za vsako knjigo in za vsak dan, če bi jo najdli, eno so najdli nasilno, tale Martin Bregant iz Mengša, ta odvetnik s svojo delavko, a ne, in si je potem dal celo v strošek, si je dal to knjigo, čeprav je ona kot ljubiteljica mojih knjig 3 mesece dan za dnem klicala Svet knjige, ker so bile knjige umaknene, a ne. No, ampak sej to se več ali manj ve. V glavnem, jaz sem šla gledat ustavo in tam ni nič pisalo, da bi bila beseda prepovedana. In jaz sem šla in sem izdala v tistem času, ko je taka kazen visela nad mano in je tista knjiga, ki so jo pač tako na silo kupili, a ne, na nasprotni strani. Že tam je šlo v milijone, na koncu je to že 40 milijonov dolarjev tisto. Grozne vsote so to bile. Ne vem, to je čez 200 tisoč evrov ali koliko, ne znam niti več zračunati. In sem šla in sem izdala CD komplet iz te iste knjige, ki je bila prepovedana, ne. To sem si dovolila, ne. Pa s prazninami, pa zaklenje, ne, pa tako naprej. Tega je bilo res veliko in sem bila dal vse v svoji režiji, s svojim denarjem, tako da to je bilo kar, kar dosti je bilo tega. No, potem je sodišče le prekinilo to tvojo agonijo. Predvidevam, da ti je bilo to pomenilo olajšanje. Pravzaprav smo vsi to pričakovali, se je zdrav razum veljeval, da se drugače zadeva ne more iziti. Torej, takrat po vsem tem, po vseh teh procesih, po vseh teh peripetijah si nekako sklenila, da ne boš več pisala. Čeprav te spet vidimo z novo izdajo, te spet si izdala pač to debeluško, je ti praviš, ampak čeprav so v glavnem že to napisana dela, vendar zbrana v eni taki bibliofilski knjigi. Vmes v obeh bibliofilskih delih pa si prepletala oziroma si objavljala tudi odlomke iz anonimnih pisem, ki so ti jih tvoji oboževalci, bralci, pridno pošiljali. Torej, v teh delih lahko vsak tudi prebere, pač kakšnih pisem si bila deležna. Se to še dogaja? No, moram reči, da v tej zadnji knjigi, no pa že prej sem tudi uporabljala
že v knjigah v stogu sem uporabljala določena pisma, nekatera povsem izmišljena, nekatera konkretna, nekatera malo predelana. Recimo v tej zadnji knjigi imam recimo pismo hrvaškemu predsedniku Tuđmanu, recimo, ne? In ne bom rekla, je pravo pismo ali ni pravo pismo, ne? Bralec je lahko na nek način zmeden in nikoli ne ve, ali je pismo pravo ali ni pravo, ali se samo poigravam, ali se norčujem, ali je pismo pravo ali ne. Seveda sem dobivala tudi prava pisma, katera sem tudi uporabljala in jih pokazala na nek način v svoji literaturi, ne. Izdala si torej dve, celo tri morda bibliofilske izdaje. Ta zadnja, Si dekle ali si žena, je najnovejša in je poleg tega, da je izjemno obsežna, da obsega tudi večino tvojih teh del, mislim, lepo ilustrirana, duhovito. Si jo ponudila na trg po zelo visoki ceni. Torej, zakaj si se odločila za takšno potezo? No, jaz sem že z velikim slovenskim tekstom, ki sem ga izdala ob svoji 70-letnici, sklenila in povedala, da ne bom več izdajala knjig, sploh ne v samo založbi. Seveda meni zdaj izhajajo knjige v drugih jezikih, to ja, ne. Ampak sem rekla, da ne, pa se vendar nisem mogla pri svoji 65-letnici nekako premagati, da ne bi izdala nove knjige. 2,40 kg je težka, kar pomeni, da jo je tudi težko nesti, ne. Ja, to je knjiga, kjer imam tudi 18 ur in pol dolg zvočni posnetek pripovedk iz te knjige, 10 pripovedk, ki smo ga snemali pravzaprav skoraj 3 mesece. Sama sem 3x po 18 ur in pol preposlušala vse to posneto, da ja ne bi bilo kaj napak ali pa da ne bi bilo kakšnih šumov ali karkoli. Knjiga je išla v 75 izvodih in je večinoma podarjena prijateljem, svojcem, domačim. Kakšnih 20 knjig sem pa namenila knjižnicam, ampak ne vem, kako se bodo odločale. Zdaj, v zadnjem času res nisem imela časa, da bi se posvečala knjižnicam, ampak recimo Ljubljana je rekla, da ne bo kupila nobenega izvoda, tako da ne vem, mislim, mogoče jih bom kje na Mengeškem polju tiste odvečne na nek način spravila sveta. Ne vem, ne vem, ampak jaz mislim, da knjige bodo prišle do ljudi, vsekakor, ne, tako da tukaj sem optimist, ne. Je pa res, da je knjiga draga, lahko je draga, v njej je 170 ilustracij barvnih, torej že tisk je drag, oblikovanje je drago, ta zvočni posnetek in tako naprej, tudi gre samo za res majhno število izvodov. Poleg tega pa, kaj sem, jaz sem slovenska avtorca in nisem avtorca tistega kova, kot imajo knjižnice, pa si pejte pogledati v katero kol knjižnico, ki ne da nase za dosti, a ne, ker imate knjige Ljubezen v vinogradu, Ljubezen med borovnicami, 50 odtenkov sive, ker imajo po 10, po Ljubljana recimo ima 174 izvodov teh 3 naslovov, ne, in ne more najdeti enega izvoda. Nač hudga, jaz se nač ne jezim, nač hudga. Pač ne, ne, mislim. Jim ne pomaga ne simpoziju, ne pomaga jim ne razstava vnuku, ki bo do 3. maja, do 3. maja je ta razstava odprta. Ampak gledajte, ljudje kakor ljudje, ne, ne moraš pomagati pač. Eni pisatelji nismo zaželeni, ne glede na ceno, ki je enormna ali pa visoka, ne. Ampak gledajte, 174 izvodov, recimo takega pofla, da tako rečem, ne, ker čakajo ljudje, menda v vrsti čakajo, da bodo prišli do teh knjig, ne. A veste, nič kurka.
Ja, se strinjam, da res ni nič hudega. Rada bi pa še to te vprašala, namreč, če te niso opazili knjižnice, če te niso opazili na lokalnem in pa na državnem nivoju v taki meri, kot bi si zaslužila, te je opazila tujina. In če bom prav povedala, mislim, da si prevedena trenutno v 8 jezikov. Sama sem se pogovarjala s tvojim prevajalcem za nemško govorno področje in je bil navdušen nad tvojim stilom. Prav stil tvojega pisanja v Brezah ga je navdušil do te mere, da je v bistvu se odločil, da bo tudi sam prevod v nemški jezik skušal urediti v tem tvojem stilu, v tvojem načinu pripovedovanja, ki je nekaj posebnega, nekaj izjemi. Namreč, poigravala si se ne samo z imeni, z junaki, ampak tudi z slovnico oziroma z ločili. In to je, mislim, da je to edino delo, ki je napisano na tak način. Jaz osebno, ko sem to prvič prebrala, najprej človeka malo preseneti, ker ne pričakuješ piko, pa je ni. In potem te žene, da prebereš naprej, nekako hlastaš v vsebino. No in to je opazil tudi ta prevajalec, avstrijski, slovensko sicer govoreči avstrijski prevajalec, in z velikim občudovanjem povedal, da se želi približati temu tvojemu načinu izraza, izrazoslovja. In kot vem, ste bili letos povabljeni v avstrijski kraj pri Salzburgu, kjer so bile tvoji prevodi sprejeti s velikim navdušenjem, zlasti med mladimi študenti. Lahko kaj poveš o tem? No, seveda je prevajalc, če da kaj nase, kot pisatelj, če da kaj nase, mu je pomembna tudi posoda, v katero da neko vsebino, neko, ne vem, neko zgodbo, recimo. In seveda, ko se tam gori listajo breze, je začeta knjiga z malo začetnica, na koncu je vejca, ne. Jaz vas prisiljujem, pisatelj je lahko tudi nasilen, ne, jaz sem pač nasilna v tem smislu, da vas prisiljujem, da ne nehate, ne. Se spomnim, ki je na enem večeru literarnem rekla ena profesorca, pravi, berem, gledam, ura je 3 zjutraj, tam je čakaj, kje pa je pika, ne. Torej, tudi posoda, ne, v katero daš vsebino, zgodbo, je zame bila zmeraj pomembna, ne. Jezik je pomemben. In to je tudi ta moj prevajalc, recimo, se precej naučil s tem mojim tekstom, rekel, 4 avtorske pale, prav to bi imel v enem mesecu, recimo, ne, pa v 2, celo leto je delal ta tekst, ne. Zdaj bo prevajal balado v divjem leku, ki je seveda čist drugačna, zelo redko besedna, s kratkimi stavki, s tekstom iz preloma 19. v 20. stoletje, neko staro farno kroniko, kjer sem uporabila Franca Bernika. Tako da je, to se pravi, ta moj jezik tudi nekaj posebnega in to so v Raurisu, torej blizu Salzburga, na teh literarnih dnevih, kamor so me povabili, zelo dobro opazili, ne. Ne samo, da je bilo prodano ogromno mojih knjig, tudi opazili so ne samo moj tekst, ampak so opazili prevajalca, ki je izjemno lepo prevedel to knjigo. Študenti so bili navdušeni, ena študentka je celo rekla, da se bo začela učiti slovensko, ker hoče videti, kakšen je original, ker je že prevod tako dober. Tako da moram reči, da res, da sem bila presrečna, ne, da,
velik uspeh je bil v Raurisu. Pa tudi sicer v Avstriji, leto sem bila kar na nekaj srečanjih, tudi so posneli, tako da radijske postaje predvajajo te naše pogovore. Tako da moram reči, da je bilo kar, no v Raurisu so bili tudi ljudje iz Švice, Nemčije, pisci, tako da je bilo, da je bilo zanimanje veliko za moje pisanje. Še ene stvari bi se dotaknili, preden končamo. Mislim, da, je, da so bile tvoje breze že tik pred tem, da bi, da bi po njih posneli film. Pa tudi, mislim, da so tudi tvoje druge zgodbe primerne za kakšno filmsko obdelavo. No, kako je bilo s to ekranizacijo brez oziroma je bilo res kaj na tem, da so bile kandidatke za ekranizacijo? Ja, je bila že narejena neka knjiga, ne vem kako se reče, ta prva knjiga. Nekaj je bilo tudi denarja že danga za to. Ampak to je bilo takrat med procesom, takrat so me vprašali, kako je, a je proces še traja, takrat je proces trajal še. Tako da zaenkrat stvari stojijo. Ne vem, filmi so me zdaj zanimali, tako da mislim, da bi bila to krasna zgodba, da bi, da bi ljudje vseh stanov, poklicev, izobrazbe, ne vem, česa še bi rekla, da bi jo radi gledali. Tako da mislim, da, da bi bilo lepo, če bi bil kdaj film. Mislim, da sva rekli približno pomembnejše stvari iz tvojih, seveda nisva omenili vseh literarnih del, ker si jih napisala več kot 30. Jaz upam, da te takrat, ko te bo tujina priznala, ko te bo tujina očitno posvojila, da takrat ne bo prevelik, prevelika gneča okrog tebe, mislim, gneča lokalnih veljakov, ki se zdaj nekako ne upajo še povedati, ali so jim tvoja dela všeč ali niso. Nekako na ravni, na lokalni ravni je mok, kar se tiče tvojega uspeha. Vsaj jaz imam ta občutek. No, jaz pravzaprav živim precej odmakneno. Ne poznam tega kulturnega, kako bi rekla, vonja v tem kraju, ne poznam tega. Tudi nikamor ne hodim. Jaz hodim v, tudi v Kamniško knjižnico, kjer so mi zelo naklonjeni, bi ves čas. Tako da ne poznam, Domžal pravzaprav ne poznam. Sem pa predlagala, preden sem to knjigo zadnjo napisala, pa so mi odgovorili, torej dolgo ni bilo niti odgovora, ne, tako da sem potem še enkrat klicala, pa mi je bilo potem rečeno, da so neki razpisi in da, da se tam lahko javim, kadar pač bolno, tako da, da ne vem, nekako, nekako nisem tukaj doma zgleda, da spada depa na vas kam drugam kot v občino Domžale. Ampak nič hudga, nič hudga. No, ne bom vrtala naprej, mislim, da je to, tudi nima nobenega smisla. Kakorkoli tvoje knjige živijo svoje življenje in tvoje knjige so našle bravstvo, če ne bojo našlega doma za dostni število, prav gotovo ga bojo našle čez mejo. Sicer pa knjige, je, to je nekaj, kar ostaja za nami, to je nekaj, kar nas dela nesmrtne. In jaz mislim, da si ti ena redkih Domžalčanov, Domžalcev, pravi naš kolega, ki bo v tem pogledu nesmrtna. Torej, čestitam za vse te tvoje izdane knjige, za tvoj praznik, ki si ga
pred nedavnim praznovala za lepo okroglo obletnico. Čestitam za veselim se vseh tvojih uspehov. Jaz moram reči, da če bi bila lepo podobna tvoji junakini Rozini, ki si jo mogla na sodišču, bi bila zelo ponosna. Torej še enkrat vse čestitke in od naše strani en skromen šopek. Hvala ti. Hvala. Hvala lepa, hvala. Skromno šopek za tvoje veliko delo. Hvala, Danica, hvala. Hvala. Res iskrena, iskrena. Se je gleda, Danica. Danica. Se moram pjesko. No, super, super. Dosti, ja se res. Hvala lepa. Hvala lepa. Poslušalcem ste ti zelo podobežljivi. Trajali je eno urco. Eno uro. Več težko spraviš noter, ker pol je že pred. Ampak veš kaj, je ta mikrofon v redu, me se zdi pred toliko. A se je slišal? A se je slišal? Še je. Ne, ne, lepo se je. Ne, ne, bolj bo se mi zdi. Ja, ti se potem mogoče moško. Cedico brzda. A ne, pa je stran. Ja, sam se je stran. Ja, sam se je stran. Adio. Ne se tudi jaz, da nisem mogla, da bi še malo nje da rekla tako. Ne navadni te. Ja, ja, ne, pa. Ne, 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 skupim si, da se tudi le. No, pa ne, hvala. Ti si bila včeraj fotošutnik. Jaz sem bila, ne, čakaj, daj sem bila. Ja, on je prišel iz reporta, ja je bil med svetočimi drevijo. Nje da veš. Ja, le, res lepo. Reporter ima skoraj privilegij.